Pozdravljeni na revijalnem koncertu otroških in mladinskih, tokrat mladinskih pevskih zborov Mladina poje 2018 v organizaciji Javnega sklada za kulturne dejavnosti Maribor in v sodelovanju s Zvezo kulturnih društev Maribor. Med nami lepo pozdravljam vse ravnatelje in ravnateljice osnovnih šol, pa tudi gospod Danica Pirečnik, ki bo zbore strokovno ocenil. Sledi mladinski pevski zbor osnovne šole Rada Robiča iz Limuša. Slišali bomo pesmi v naslednjem vrstnem redu. Prišlo je poletje, sledila ji bo majski čas ter medival gloria. Bopen bo igrala Lina Sivčnikar, solo bo zapela Neža Vsi. Mladinski pevski zbor osnovne šole Rada Robiča iz Limuša pa vodi